Pavle in Katarina Šegula sta kljub starosti še vedno zelo aktivna in Goran popolnoma predana. Zaradi številnih gorniških pustolovščin in pa neumornega dela na področju planinstva, pa sta tudi zelo zanimiva sogovornika. Gore zapolnjujejo velik del vašega življenja. Z njimi ste pravično povezani že od otroštva. Kaj vam gore dajejo, oziroma kaj doživite v gorah, kar v dolini ne morete? Ja, to je pravzaprav težko vprašanje, ampak v glavnem najlepše se počutim v naravi, še lepše pa na gorah, ker se fizično nekoliko razgibam, ker se malo trudim in pa ker se na vsak korak odpira kakšen nov pogled. Tudi, če sem ga že stokrat videl, je vedno in vedno znov. In mislim, da bi težko eno posebno modrost povedal glede tega. Zelo rad grem, svoboden sem in tudi gužveni pravzaprav tam, razen na kakšni kredarci ali pa kaj podobnega. Če se takole ozrete nazaj, kaj še imate občutek? Se je vaš pogled na gore, pa gorništvo oziroma planinstvo, vaše planinstvo, kaj spreminjal skozi leta? Ne, jaz mislim, da se ni nič. Seveda sem pa občudoval vas, alpiniste pa take, čeprav včasih rečem, ja pa kaj jim je, kako se morajo njihovi starši trest doma, a ne, ker delate pa strahovite, nenavadne reči, a ne, da to je jasno, ampak pač to tudi akceptiram, razen če je kakšna izrazita norost, tako da je 50-50 ali bo živ, pa če je spršil ali ne. Torej vse, skratka rečeno, jaz ostajam tak več ali manj kot sem bil, ljudi je pa velik, vsak ima svoje kvalitete, se sami vemo, kaj včasih je bila šestica nekaj nedosegljivega, kaj zdaj pa že desetice lezejo, se sploh ne vem, še seski se jo morajo na prstih razviti, da bojo še v znak plezali gor po strehah. Ko sem se s Katarino povzpel na tukaj bližnji Lubnik, v bistvu kljub razliki v letih, moram reči, da sem se kar mogel potruditi, sem znov držal korak. A se je ven to v mladosti tudi kdaj dogajalo? Ja, ona pravi, da v mladosti je ona gor plačala, kot se pravi, da sem hiter hodil, ampak zdaj je pa tako, recimo, tako, da z njo razen na kakšen Blegaš ali pa na Lubnik, kjer grem jaz naprej, drugač pa z njo ni zajeti. Recimo, če grem na tele moje griče okrog Škofje Loke, grad pa tam, to je nemogoče. Ko me zbajte stopaj že 50 metrov pred mano, tako da, ko je bila skrigana. Pravim pa, daj pa počakaj me. Tako da, ona je v tem oziru in je narava še zelo naklonjena. Kljub vašim letom še vedno zelo vestno obiskujete gore in skoraj vsak dan obiščete bližnji Lubnik. Odkot vsa ta energija? Ja, ne vem, to je najbrž prirojeno. Ko sem bila še zelo mehna punčka, sem bila zelo trdoživa in so mi rekli, mežnar je odren. Da sem tako trdna in močna in da je to neuničljivo in verjetno je to od takrat ostalo. Z ozirom na to, da smo pa mogli trdo delati, je pa kondicija ostala že iz otroštva ven in zato zmeraj še na Lubnika. Zelo rada grem, lepo se mi zdi, predvsem pa, da se čisto nič ne matram, brez vsakih težav, recimo vsako jutro ostanem ob 5 telovadom, potem grem pa na Lubnik in pridem nazaj prerojena, to je pa tudi vse, kar človek hoče pri mojih letih. Ko sem prebiral vašo knjigo, sem ugotovil, da ste ogromno časa preživeli v gorah. A ste kdaj računal mogoče, koliko dni, koliko življenja ste preživeli, ali koliko kilometrov ste opravil v gorah? Ne, to pa nisem, ampak veliko. Se imam dnevnike. V dnevnikih bi lahko šel brskati, ampak tako po mojem povprečno bi gotov lahko rekel, kar se pravi gora tiče, da do kakšnega svojega 60-ga, 70-ga leta, tako rekoč vsak teden najmanj
enkrat na eno ta pravo goro. Dočim, no, tega pa ne štejem tle okoloke, ker to so sicer griči, ampak naredim tudi po 300, tudi 500 metrov na dan, ampak višinskih. In to imam pa v bistvu v dnevnikih napisan, ker si napišem, kaj počnem, kakšen dan. Veliko je tega. Iz vaših zapisov je razvidno, da v bistvu vaša najljubša gora je Storžič. Zakaj je ravno Storžič? Storžič je nad Kranjem, to je bila ta prva, ta, no, ta prava gora, ki pa vendar ni tako grozljivo izgledala kot Grintovc ali pa Kočna ali pa kaj taga in tudi nekaj si ne bi upal sam hoditi. A ne, tudi zaradi staršev, ker oče me sploh ni pustil in sem ponovat ušel. Mama me je pustila, ata me je pa nabil, če sem po drugi, če sem kasnej prišel domov kot on iz fabrike. Veliko ste se srečevali z gorniki, planinci iz različnih držav, različnih nacij. A imamo kaj različen pogled na gore, na hribe? Jo. Meni si dje smo več ali manj enaki, a ne, sej, povod, ki te pele, ki gor je pri vseh več ali manj isti in si vse žene eno veselje in pa to, da uživa, pa da vidi, da je še sposoben nekaj narediti ali na lažji ali na težji način. Jaz ne vidim tega, da bi bila kakšna razlika, to je bolj naravna reč. Kljub temu, da v zadnjih letih so zime vedno bolj mile in je vedno manj snega, vseeno mogoče kot strokovnjak za plazove, snežne plazove, kaj bi svetovali gornikom, planincem? Ja, nač, se pravim, ko to vprašanje pride, pa to sem pa vedno žalosten, ker recimo, če bi vedel, koliko ogromenega časa sem uložil v to, torej tudi v svoje veselje, a ne, in kako ljudje so brezbrižni, se jim ne ljubimo, če mu rečeš, a si tole kaj pogledal, ja, to je pa težko, a ne, zapravo se je tudi poštevanka težka, dokler jo ne znaš, tako da, ampak tak je eta, izkoristek je silno mejhen, ampak vsaj kakšenega pa upam, da sem breku počgal k temu. Kako je pa opisali Pavleta in pa njegov odnos do gora? O, Marija, da je zaljubljen je v gore, mogoče najbolj od vsega, strašno rad je hodil v hribe in še zdaj, pri njegovih letih še naredi, bom rekla, skoraj toliko višinskih metrov, kot jaz, ki še vse oberem, ne. Je vztrajen, a ne, veliko hodi dnevno, vsak dan naredi, recimo, kadar je, da ni prehlajen, pa to, vsak dan okrog 300-400 metrov in to se mu tudi pozna, a ne, tudi se mu pozna, je tudi pač leta so tle, 84 in on za svoje leta je še mladenič, bom jaz rekla, no, tako da tudi če malo bolj jamra, pa če malo pojamra, pa jaz vem, da ni tako, ne, ker mu, mislim, ga pač dobro poznam in je, še vedno je zaljubljen v hribe, pa še, pa vedno bo in hodil bo, dokler bo lahko še s palcev verjetno. Ne? Mogoče za konec, a nam boste zaupali kakšno misel, katero so vas naučile gore mogoče? One so večne, večne take, recimo, pravim, mi uboga človeška para se tle preganamo, pobijamo, streljamo, izkoriščamo drug druga, druge narode in ne vem kaj, gore so pa večne. In še celo njih enkrat ne bo več. Tako da, če na to pomisliš, ne moreš trapari takih delati, kot jih človeško počne. Tako, kot da to, kar boš naredil, bo pa za vse večne čase, pa ne vem kaj. To ne gre.